Na sta poleka znam. Pa te nalomim! Okej, okay, ne, daj če snijamo, no. Dobar dan, bo daj vesela žlica. Mi danes delamo pico, ne? Ja, ampak ne čisto običajno pico, ampak delamo pica polške, ker je bil to eden izmed najbolj klikanih receptov v prejšnjem letu na Malinci. Dobro, potem pa predlagam, da se pogledamo v vodno špico, med katero bom jaz pojedel že par kosov šunke. Ne Režija? Boš, ne boš. Pa začnimo. Danes smo se odločili za pico polške. Res tak enostavni so, da bote, da kar ne bote mogli vrediti, da je res to tako enostavno in da lahko na tak hiter način doma naredite in da so res to božansko dobri. Ja. Osrečili bodo otroke, vas pa še vse ostalo. Testo ne rabite kupiti, ga bomo sami pripravili danes, je čisto enostavno, ne rabi vzhajati, kar je super, to pomeni, da se vam testo skupaj namečemo sestavine, zamesimo, razvaljamo, obložimo, narežemo, damo peč, tlej, en, dva, tri pa bomo konc. En, dva, tri pa bomo konc, razen pač zato, ker bom verjetno jaz mogel pomagati, se bom malo zavlekal. Tako. Ampak dajmo štartati. Dajmo štartati. Kaj potrebujeva? Potrebujeva pol kile moke. Jaz sem uporabila pirino belo moko, lahko tudi pšenično moko belo, lahko tudi polno zrnato. So pa vse sestavine, ki jih imava danes tukaj nekje napisane spore, drugače koga zanima, a ne? To ni sir, to je maslo, a ne? Sam pač povem, a ne, svojimi izkušnjami. A je to maslo? To je maslo, ja. Okay. Naslednja sestavina, ki jo potrebujemo, je 150 gramov masla. Fajn, da ga prej stopite na sobno temperaturo. Za koliko vse pa to delava zdaj? Le, očisto veš, ko smo distrili ta recept, nas je 6 pojedlo. Okay. To. Torej, to je tudi podobno nekaj. To je isto, ko smo včeraj delali. Torej, za šest lačnih ljudi. 6 lačnih ust. Ok, dobro. Lahko tudi bo, moč kaj več, če bo. Zakaj ti nimaš predpasnika gor? Zato, ker sem razmišljal, daj ti prosim delaj, ja. Ker sem, kaj už pa zdaj, da to je smetana, kisla. Ne, to je grški jogurt. Grški jogurt. 300 gramov grškega jogurta. Ja, ker sem razmišljal, da glede na to, da imam toliko izkušen s picami, ne, pa z jedanjem pice, ja. Pa da smo v bistvu že 2 leti nazaj snemala oddajo o pici, pa da je to neke vrste, a ne, pica, sem razmišljal, da jaz danes ne bi to kuhal, ampak da je bil bolj tukaj kot svetovalec pa degustator, a ne, in kot svetovalec in degustator jaz ne rabim, a ne, tega kuharskega. Pozabi. Delo boš. Potem potrebujemo 2 žličke soli, jaz bom uporabila himalajsko sol. Potem potrebujemo 1 pecilni prašek, eno vrečko tisto, ko imate, jaz sem se že prej pripravila. Poglej, ja, kako naratuje. To mislim, da smo se, to se bodo, to je teh 5 sestavin, ki potrebujemo za testo. Torej, moka, maslo, grški jogurt, pecilni prašek pa sol. Ja. Ja? Ok, zdaj bomo to malo premešali, pa bomo pa zamesli testo iz tega. Super ti gre, Nastja. To boš ti zdaj testo zamesil, ko me res zanima, kaj še nikoli nisi, ker priprav se. A s prstanom, ali brez? Ne, ne si dol, pa desi še uro, prosim, dol, da ne bo več, ne. Kak se pripravi za snemanje? Če sem rekel... Predpasnik. Če svetoval. Že tretje leti. Ne vem, Nastja, ampak dejstvo je, da jaz po 3 letih sem še vedno v kuhini slab, čeprav zadnjič sem pa jo presenetil s tem, da si vse obroke v enem dnevu ti pripravil. Se spomniš, a? Ja, imel sem boljši punchline, ne? Mislim, ja. Sem ti hotel pač povedati, da sem te presenetil s tem, ki sem te pelil v drago restauracijo. Jaz ta ne, ampak To tudi je bilo fajn, ja. Lahko še ponoviš, ampak... prosim, zamesiti sto. S čim? Z rokami. Ne. Ja? To se prav No, dej, ja, prav tako. To zgleda takole nekako prav nič privlačno. No, nema, ajde, za grezni. Hiter, kad čas teče. Dobenimo se. To sploh ni smiselno. Čak, a jaz bi se roke mogel prej umiti? A si jih nisi? Sako, da sem reakcijo videti, da se da bi bila. Ok, v vmesnem času pa vam povem, kaj potrebujemo še za nadev. V glavnem to testo bomo zdaj zamesli, ga dali na 2 dela, lepo razvaljali in potem ga bomo obložili. Zdaj obložite ga lahko praktično s čimerkoli želite. Jaz bom uporabila danes paradižnikovo omako, zdaj skr kupim tisto paradižnikovo pulpo, pa dam noter potem sol, pa dam noter malo origana, ali pa kakih pica za čimp, naredimo omakso, s tem bomo premazali, potem pa lahko date gor kjerkoli salamo ali pa sir, če želite. Lahko vegi variant naredite brez salame, mi bomo danes dali gor kar šunko, pa, to veš, pa da to sirček. Prijema to ja, ampak to moš... Je pa čak, le maslo, le kar vkosiš. Ja, ti moš zdaj to kepo narediti, zato pa kar dajmo, ajde. Kepo. Kepo. Se bo šlo. Ko pa to traja? Ja, pa
dve, tri minutke. Dve, tri minutke. Pri tebi bo verjetno enkrat več, ampak ja. Kaj, ne razumem, kaj samo, to se mora zdaj sprijeti, ja, ali na moje ja, prste ja. Sprijeti, ali kaj? Vse skupaj se mora sprijeti, tukaj moramo več ustavljenka tule piska. Tam. Ja, razumem. Ja, kaj pa ti zdaj delaš, ali lahko kaj se pogovarja z občinstvom? Jaz se vi sam, ko skozi ti nekaj klopočeš. Ja. V glavnem, to, da nadaljujem postopek, potem bomo pa, ko obložimo tele dve pice, bomo naredili tak rolco z njimi, jih bomo rolco narezali na koške, jih bomo položili na peki papir, fajn je, da se pečico kar se grejete prej že na 180 stopinj, da je že vroča, ko bote imeli stvari prepravljene, damo na peki papir in so bote videli, pa na koncu še samo malo potrosimo z sirčkom, da se lepo fajn zapeče in to je to. Peče se 20 minut v pečici na 180 stopinj na ventilator način, če imate. Ja, in ful je fajn, ker imajo otroci zelo radi, odrasli zelo radi, a za ker rojstne dneve je ful primerno, enostavno je, kaj bo zdaj, viš, bravo Filip, odlično ti gre, super, super, daj tako naprej. Kaj bo zdaj? Ja, pa dej, zdaj pa skupi. Zdaj pa najboljši, da daš kar tukaj, a veš, gor, a pa tja, da sedi na pult, ne? Dej, prim, pomagaj mi, prosim. Kaj ti pomagaj? Jaz sem se otrudil. Otrudil si se, ja bošček. Ja. Ne? Zdaj pa tekle še, nadaljuješ kaj do konca. Kaj pa s tem naredim? Ja, tukaj boš mi dal kar gor mi dele. Na pult? Ja, kar noter, ne na pult. Pa si pult pomila? Ja, sem, vse smo pri si pripričana? Stokrat sem pripričana, okay. Ker smo to naredili večkrat. Kaj te tak skrbi dan za to čistočo? Zdaj se bo vse zapeklo, veš, pol. Bo vse ušlo. Evo. Kole. Ne, ampak to je pa žalostno, da v kuhni nimamo neke take. Ja, tam so na mizi serveti, pet jih iskati. Ne pet jih ja, iskati, no, ko jih bomo rabila. Ampak jim boš kaj povedala? Ja, jaz jim bom povedala, ja, sam ne. Dej povej zdaj, kako je biti mama. Kako je biti mama? Pa kako se znajdem jaz v vlogi očeta? Ja, to je sigurno. Fajn je biti mama. Jaz mislim, da bo težje, ja. Mislim, da bo več izzivno. Se mislim, ja. Da se kar znajdem v tej vlogi, ja. Da mi je fajn. Ja. Zdaj sicer trenutno naš Matejo na sprehodu z babico, takrat je še posebej fajn, ko ima takle varstvo. Ne? Ja. Pridno spi. Kot ne vem, ne vem, Tom kar meč. Kaj delaš, Tom? To mu je dolg sad med snemanjem in potem, ne, imamo. Tako da, kak se ti znajdeš? Tu pa večji, ne, tukaj imam večji izziv. Ne? Ja. Te moram pohvaliti, sicer zadnje čase si že veliko boljši na začetku, ne? Začetku si res bil katastrofa, zdaj si pa veliko boljše. Čakaj, ne znam poročena, ne moraš reči nekomu, s kjerim si poročena, ker si me ti izbrala. Pa ne mislim, da si bil kot mož katastrofa, bil si kot oče, se nisi znal do te vloge. Ne? Ja, seveda ne. Ja, no, sam pravim, da si zdaj že veliko boljši, to je pohvala bila, bod ponosen. Ja. Ja. V glavnem, tole testo bo že zelo gotovo, tudi ga bom dala jaz na dva dela. In bil sem nekako tako neuporaben, kot sem neuporaben v kuhini. Tako. Ja. Ja. No, sedaj tudi zdaj nisem nek biser, ne? Da ne bomo rekli, ampak boljš pa si, no. Boljš pa je. Ja, kaj? Zdaj, kaj imam zdaj izjiva, ne? Da še našega Ambroža ni iz trgovine, ki mora še prinesti nam paradižnikovo pulpo. Ja, bomo pa brez pulpe, a ne? Ja, ne, rabimo jo, da obložimo. Pa bi mogoče tatarsko jaz naredil, pa bi tatarsko dala spodi. Ja, ker imaš rada majonezo, mislim, to ne smem na glas povedati, ampak ba je, imaš čarisa in da... Ja, imam rada majonezo, ja. Da bi dala to, a to moraš reči še, a boš pokazala, kako se razvala? Ja, boš da boš, kako mi zama naredila recept? Pa kaj se zdaj sekira z Ambrožom? Ambrož bo prišel, ko boš ti to razvalala. Prav. To bomo poskrbili. Damo testo na dva kosa. Ja. In razvalamo. Zakaj pa na dva kosa? Da bomo dve te naredili. Ja, zato ko je preveč, da bi razvalo vse naenkrat, kaj ja. Prište sta. Drugače vas zanima, a ne? To, kaj Nastja dela... Dešite ga vmes malo razvali, tako da bo lepa kepica. Na šporhetu. Ja, taka lepa kepica. Na šporhetu. Lahko ga tudi na pulto, no. Da bo taka lepa kepica prišla. Tako, a veš, kaj delaj? A pa z rokami. A s tem? Z rokami. In... Evo. Ne, no, dej ga zamest malo. Ja, pa če se... ajde, deli. Zelo slabo. Mislim, tukaj potem prijemo do več tehnika, ne, jaz sem se zdaj v bistvu spomnil, jaz uporabljam to plastelin tehniko, ker sem se jo spomnil še iz vrca, ker si vzel takole plastelin in si potem plastelin, ampak a to misliš, da ima smisel, ali ne? Kamen? Ja, sam moraš, ti sam valaš potem... Bel na silen, ne. Ne, tak moraš. Tak, lej, tak. Pokaž me. Tak. A ja? Tak, malo zagneteš, a veš? Ja. Sedaj, da ne veš, kaj to pomeni, sam lej, se bo. Ampak meni je bila, z tega nikoli pol ratala.
A lahko prosim, me druga kamera v režiji neha snemati in gremo. Če je res zabavno, ne, veš kaj, mogoče bo to gledal si... tudi kak moški, ki pač ne znaš valata, ne, ali pa kaka ženska in zaradi tega je fajn, da ti da, da naučimo, da tudi druge naučimo, ne. A razumeš? Ja, mislim, razumem, ampak ne vem, zakaj se mora vedno mene uporabljati kot neko... E, zato, ko ti si pač v te vdaji, a ne, kot asistent, ki se uči, ki mu gre zelo slabo, ampak... A pa misliš, da je možno, da, da sem odkar so začela vdajo snemati, mogoče celo nazadoval? Misliš, da to ni... Ne, to nisi. Ne, to vidimo doma, da nisi, zaradi tega, ker pač včasih kaj narediš, no, več, ko si včasih. Ja, recimo tortelini s pestom in sirom, to je moja specialitet. No, ti imaš pa, da, da tortelini iz vrečke narediš, da jih pa sam tudi dira. Pesto iz posodice, ampak ja. Okej. Okay. Dam pa skupaj in glih prav solim, recimo Evo. V jajcih sem zelo Bekle. Dober. Razvalamo, ja. Malo bolj tak v nek pravokotnik, bi ste mu rekla, ker bomo potek razvalali in narezali na koške. O, prišel je gospod Ambrož, ki bo namesto mene mesil pecivo. Hvala. Evo, mamo, dobili smo. Dobili smo sestavine in Evo. Tudi sam tuti muti fruti. Vse smo že imeli prej enega, pa se nam je, veš kaj zgodilo, ta kaj? Ročka nam je šla dol in ga nismo mogli odpreti, kjer je odpiračem, smo mogli ga noga iskati. To pa kar prosim odpri z nožem, pa tukaj noter se sur. Sir, dobro, ja, tako. Prav. Evo, evo zdaj pa jaz... Sem nas je rekla, da to snemanje trajalo 3 minute, mi je zdaj že 20, jaz ne vem kaj. V to paradižnikovo pulpo. To pa je, to pa njena skromnost. Damo origano, zelo kakaj začimbe za pico in potem še sol. Evo, še sol. In s tem namažemo. Jaz vedno tako naredim. Lahko date, na primer, jaz doma še dam ponavadi zraven malo kečapa kar, ampak tule bomo naredili kar brez. Zaradi tega, ker je vubo dobro, ko pa če damo direkt sam kečap, gor se mi zdi tale predvižnikova pupa veliko bolj okusna. Naredi vse skupaj za delco. Tako žmahtno. Tako žmahtno. Evo, ponevamo, da je sam probam, če je bo vredo. To je taka hitra omakca za pico. Ja. Ok, odlično, imamo. Imamo to. In zdaj bomo polovico te omakce namažemo na pico. Zdaj pa lahko bomo tako razvalješ, ti že veš, da bomo hitrej. Ja, pa si zihar, da če bom jaz nekaj naredil, da bo hitreje. Da mi sem isto, prosim. Vprašaj se, če je. Ja, lej, upam. In kako vi zdaj se želiš, da tako nekako razvalim kot ti? Ja, tako razvali, ko jaz. Zdaj pa lahko smer sever jug naredi. Je to na drugo stran. Ja. Kamaš to polno? Ja, pa če je to mi dal, da si zapisujem. Lej, ne, ne, čaki. Vedno, ko valaš me na to spodi moko, če ne se ti bo vse primlo. Ups. Ja? Klasična napaka. Ja, ima tako. Klasična napaka. Zdaj pa vidiš, kako obliko približno moraš. Kaj pa, če bi jaz bil tako... Ne, ne? Lahko tudi no, dej po svoje. Ne bom te skozi komandira, lahko ti to ni dovolj. Ne? Jaz bi ta del prosil režijo, če mi prosim izreže o nekomandiranju, da ga jaz doma večkrat zavrtim. Jo, takle, namažemo lepo z pelati. Ne, ampak recimo, kar je bila zelo zanimiva zgodba. Ja. Je bilo to, ker pač jaz, ki sem pač se začel učiti te očetovske stvari, ne, sem otroka... Šunka? Otrok ja. Ni šunka, sem Mateja, čeprav, ja, čeprav je malo belbucka strenutno. Ko sem Mateja prvič previjal, ali pa drugič, ne, je to trajalo ful enega časa, tako po pol ure. In je bilo ful fajn, ker me je Nastja seveda zafrkavala cel čas, glede tega, mi hitrej pa... In potem je prišla do mene en teden, ki sem je rekla, veš, Filip, sem poslušala danes en tečaj. Pa so res rekla, da moraš otroka počas previjati z občutkom, se družiti z njemu, a ne, in sem se tako fajn počutil, ne. Sicer jaz ga nisem previjal počas zato, ker bi se hotel z njemu družiti, ker sem švicel kak on z ramen, ker itak nisem vel, kaj delam. Ampak moram pa priznati, da sem bil boljši kot moja babica, ker moja babica je uspela že zdaj dvakrat zaporat, moji mami uspela zdaj že dvakrat... Na tebi babici si hotel reči, ja. Ja, je uspela zdaj že dvakrat zaporat mu plenico... Na robe obrnt, kar mi ni jasno kako, ampak lej... A pove, kak si bil ti prvit, ko si bil mali. Kako sem bil jaz prvit? Ja. Jaz sem freelancer. Ja. Ok, tole je to. Zdaj pa posujemo sirčko in zdaj bom jaz zavila v roladico. Čak, kaj zdaj jaz točno delam? Jaz ja, super ti gre, zelo dobre oblike, samo edino, kar me skrbi, da se bo tek tole primlo gor, ker si premal pomokal, ne? Zdaj imaš malo pomokat. Skravno, to spretno. Zelo lepa oblika, nadaljuj v tej smeri. Uh-huh. Še lepša kot moja. Ja, tole je kar neko skrobocalo. Ker se spet hitiš, si ne vzamaš časa. To je res, ja. Eba, vem, sam več dobejmo se drubi tako dolgo gledati. Ja. Lej, ampak tisti, ki gledajo, potem zvejo.
Kakšna stvar. Fajne da se, a ja, to samo da ima tukaj rupčka na koncu, postite da lažje zaključite. Jaz sicer ne vem, kaj to pomeni, ampak se strinjam s tem, kaj je. Absolutno se strinjaš. Se vidi, se moš vedno z mano strinjati. Se vidi, ti si na svet, ko si ga dolgo. Ja. Da ima žena vedno prav. Žena ima vedno prav. Okay. Evo, takole. Jom te kaj manj tule zavila na koncu. In zdaj narežemo na takele trakce, damo na peki papir. In bomo še malo posuli z sirčkom. In je to to. Tale prvi pa navadi ni tok lepo, pa bodo lepši. Zgaj ga pa ti režeš zdaj že prej? Ja, zato, ker tako se mora narediti. Aha, da ga že prej v bistvu narežeš. Ja, ja. A. Prej ga treba narezati. A pa to surovo je ožitno, lahko že probam, ali mora se ne, Filip, zapeč? Ne, ožitno. Ni ožitno, plisto. No, dej, boš pa še obložil ga. Ko boš, ga kar samo obloš, da vidim. A pa gdje zdaj sem, ti mora biti bolj dolg, ne? Ja, fajn je, da še v dolžino malaš. Lahko tudi okroglega, sej, pač ni nič narobe zdaj. Tu smo lahko zelo tak po želji. Tudi kak debele tele poške, ki ste naredili, je tudi po vaši izbiri. Jaz sem rada, da so malo bolj tanki, tako kot manj debelejše. So sploh ne. Ful je fajn, da imate fajni nož, ko to režete, da lepo zareže. Tale je tek nekaj srednjega, niglih biser. Evo. Tako kot Filip v kuhini. Tako kot Filip v kuhini. Ni ravno biser. Ok, in ti si zdaj v bistvu narezala to celo klobaso, odkole ja. Po dolžini. Zdaj bom pa naložila na peki papir. Na peki papir. Še malo posula z sirčkom in dala pečiti. Wow. Evo. Ful morate tudi mogoče paziti, no, da ne obložite pice ful preveč, ker če ne, vam zna malo razpast. A, nič za to. Včasih je fajn, pa če se hočete porediti, tako kot naš mali Mateo. Pač pojeste več. Je pa on lahko kraste, ne? Ja, trenutno se redi, ne raste kaj. Tak ne, če je že zrastel 10 cm no, v 3 mesecih. No, je zrastel, ajde. Ok, jaz sem zdaj zaključil. O, super, super. Evo, zdaj pa namažeš. Sam pazi, da boš te malo roba, se tu fraj pustil. Na vseh štirih stranih. Ne, sam enega. A sam nisi gledal, kako sem se nazval. Ne, Nastja, ker jaz ne moram dejati dveh stvari krati. Vse tole dam gor. Ne rabiš vse, ker ne smeš imeti preveč, če boš imel preveč, boš pol težko... Evo. Pica, polški so v delu. So v delu. Ja, pa Nastja, jaz kot svetovalec bi pa zdaj... Jaz bi mogel imeti predpasnik, jaz sem nisem vedel, da mi danes mogel delati. Da ti vedno najdeš neki skor, da ne rabiš delati. Ja. Evo. Nastja... Bomo v dveh rundah se speče, prvo ena, pa Nastja potem še druga. Nastja mi pravi, da zato, se... Zato, malo, sem da povem, no, da poški bodo v pečici malo se raztegljeni, oziroma malo narasli, no. Da treba jih malo narasen položiti v pekač, da niso preveč skupi. Evo. Tale prva runda je pripravljena, pa na koncu posujemo še vsakega čist malo sirčkom. Takole, lahko tudi malo z origanom in to je to. Zdaj bomo pa še omenardili tvoje, potem pa se bomo videli čez 20 minut, ko bodo pečeni, ko bomo imeli degustacijo. Wow. Je, bravo, Filip! Evo, zdaj pa daš gor šunko, pa sirček, ko boš pa razvalo. Čez 20 minut je rekla? Čez 20 minut, ja. Se vidimo, čau. Ja, Nastja. Smo pečeni. Jaz sem lačen, pej delat. Zelo slabo. Ne, sedi greja skupaj, greja skupaj. Tole se je tukaj naredilo. Čudovito. Ja, ja, ja. Čudovito. To. Jo, no, ampak, le, pečeni so 20 minut. Ampak jaz bi zdaj sam bojel, to sploh nima veze. Te prite pogledat moje, povedajte, kako sem lepo naredil, dokončal svoje. Ne, res čudovito. Čudo izje... No, prijemo zdaj nazaj jaz. Sama, da sem gre ja. Malo pokvarila. Okay, pokvarila sem. Malo mak ti dala, pa je zdaj su. Joj, Nastja. Ja, ja neč, zdaj pa, ne, treba probati. Probat, če so iz pečice vzela, to se mora zdaj kaj lazanje, pol ure mora biti to na miru. Pol ure ne, evo, izvoli, popihaj. Ja, popihaj. Ja, pa no, upa, vmes je kak tak malo grši zaradi tega, ki so bili tisti robovi, drugače pa... Drugače je tak polškasta zadeva. Polškast, ja. Polškasta zadeva. Zelo vroča, ampak... Ja, ti probaj, jaz okay. Imam jezika. Pa če je vroče? Ja. Kaj je nvico vmes? Bilo nesem hladno vodo. Uh-huh. A, vroča. Ampak dobro. Ne, no, ne, no, čiste. Dala oceno 10? Dala bi oceno 9. 9. Ker, znam vedno možnost za izboljšavo. Ker je prevroče. Ja, ne, prevroče. A veš, kaj bi jaz dodala v te... Jaz bi dodal suho salamo pa mleto meso. Jaz dala pa koruzo. Oh.
Zato pa bolj, da nismo nič dala, da smo oba srečni. Ja, to je res, ja. Razen Tom, ko ne je šunke, ajde. Dobar, sej Tom festa, bo pač malo dlje festo. Bo da več ostalo. Ja, bo da ta majo več. Ja, hvala, ker ste pogledali Veselo žlico. Veseli bomo, če se subscribe-ate na Dalje Malinci in YouTube kanal. Pa da probate recept, ne? Pa da predvsem probate recept. Dober. Se imate fajn in z Veselo žlico zajamete življenje. Bravo, bravo. Ja.